Beletrina v živo. Dobar dan. Danes bomo govorili o romanu Zločin očeta Amara. Avtor je portugalski pisatelj José María Essa de Queiroz. Knjiga je izšla v zbirki Klasiki Beletrine. Z mano je prevajalka Barbara Juršič. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Barbara, zelo veliko sicer hodite na Portugalsko, zdaj nas je vse epidemija nekoliko ohromila. Kdaj ste bili nazadnje? Ne nazadnje ste tam podiplomsko študirali v Lizboni? Tako, ja. Nažalost, zdaj že kar več kot eno leto nisem bila na Portugalskem. Lahko rečem, da me že preganja ta njihova tako znana saudade. Po portugalski, se pravi neko hrepenenje, koprnenje, in ja, seveda nekako potem to praznino izpolnjujem z branjem kakšnih njihovih del in pa pač stiki s prijatelji, profesori. Po spletu. Tako, po spletu zaenkrat. Portugalska književnost je precej težko ulovljiva, če imamo v mislih vso luzofono književnost, ki presega meje Portugalske in zajema skratka vse, kar je napisano v portugalščini. Kako jo na kratko opredeliti? Ja, seveda, portugalska književnost, če rečemo vsa v portugalščini pisana književnost, presega meje same Portugalske. Zelo pomembna je tudi književnost, se pravi, administrativno spadajo Azori in Madeira tudi k portugalski, ne? Ampak mogoče je tam tudi neka posebna književnost se oblikovala raven zaradi te inzularnosti in posebne pač čisto geografske umeščenosti, ki je tudi zelo vplivala tudi potem na samo pisanje. Potem pa seveda tudi v drugih državah, kjer je portugalščina uradni jezik, na primer Brazilija, je razvila zelo pomembno književnost se od Machada de Assisa naprej iz 19. stoletja, ki ga lahko tudi nekako primerjamo oziroma potegnemo neke vzporednice in tudi pač časovno z Queirozom. Našim Essa de Queirozom. Potem pa seveda tudi v Afriki se književnost razvija v teh državah, ki govorijo portugalsko. Tam je pa recimo zelo značilno ta tradicija prenašanja zgodb od ust do ust. Se pravi, da tam se je bolj kot žanr uveljavila kratka zgodba. Se pa tudi razvija po eni strani kot žanr zdaj roman in pa tudi prihaja v spredje tudi ženske kot avtorice, ki prej zaradi pač situacije niso sploh prišle do take vloge, lahko rečemo temu. No, poezija sicer v portugalski književnosti velja za privilegirano zvrst, proza pa po tej izrazni moči prav nič ne zaostaja za njo. Omeniti velja zlasti roman, ki je dosegel vrh v realizmu in tukaj smo prišli do našega avtorja Esse de Queiroza. Kakšno vlogo ima v realizmu portugalske literature? Ja, v bistvu tale roman, ki ga danes obravnavamo, Zločin očeta Amara, je nekako samim avtorjem mejnik, vstop v realizem, vendar pa bi rada pojasnila, pač, kako je ta realizem v odnosu do pač realizma, ki ga pač poznamo bolj v recimo, ne vem, Franciji in drugih državah, Angliji. Realizem se je pojavil kot odgovor na pač romantiko, v tem smislu, da proti vsem tem nekem bolj nabuhlem, pretiranem jeziku, pretiravanju. In pač sam Essa de Queiroz je s svojim krožkom na fakulteti v Coimbri v bistvu sprožil to gibanje, ki pa je po njegovem mnenju bilo zlasti usmerjeno v neko novo izrazno moč, v neko nov izraz umetnosti, kot je on to poimenoval. Skratki, realizem je pač čisto nekako iz filozofskega vidika po njegovem mnenju nek vodnik za neko novo človeško misel. Tako misel, ki bi slikala bolj stvarno človeško družbo, človeka in pa pač naznanila tisto, kar je v družbi slabo, kar je v družbi zlagano
in pač prikazala družbo takšno, kakršna je, in ji pokazala, kaj je tisto, pač kar je v družbi narobe. No. Omenili ste njegova študentska leta, on je šel po poteh svojega očeta in je študiral pravo, kasneje se je ukvarjal z odvetništvom, tudi novinarstvom, bil je v konzularni službi, ampak glede na študentska leta, že v študentskih letih je naperil ost proti nazadnjaštvu in pokvarjenosti. In na Portugalskem je bil svoje dni precej napadan, tudi osovražen. Kakšna je ta zgodba? Ja, on je bil človek mnogih talentov, zelo delaven, zelo pač ostre misli. V Coimbri je študiral pravo, ja, in tam je tudi potem oblikoval pač s svojimi sošolci, ki so pač tudi bili figure, ki so zelo pomembne za portugalsko pač recimo književnost, družboslovje in tako dalje. Skupino, s katero je že takrat pač naznanjal to, kar pač neko novo, nov veter, ne, novo misel, ki je prihajala. Potem je seveda, ja, tudi v študentskih letih je oblikoval časopis in potem se ves čas tudi ukvarjal z novinarstvom in potem je šel v pač tudi diplomatsko službo, ja. Tako da je tudi potem veliko popotoval, no, in je tudi pač tudi preko spoznavanja drugih narodov, drugih običajev in kultur nekako potem tudi na drug način gledal na svojo kulturo, no, in je potem mogoče še bolj objektivno lahko tudi izdaljave, ne, tudi potem, pač, ko je pisal ta roman, kasneje v bistvu različne verzije, je bil potem že najprej bil na Portugalskem, potem mislim, Havani, v Angliji, ne, mislim, da tudi s to distanco, ne, lahko potem gledal nekako še bolj objektivno na svojo družbo. Ja, mislim, ne moramo reči, da je bil ravno zelo sovražen, imel je pa, ja, oster jezik in je povedal, kaj pač si misli, mislim pa, da je imel tudi veliko opore, ne, in tudi potem pač somišljenikov in da se pač nekaj dosti pustil motiti. Je pa pač celotna ta njegova, pač ta njegova skupina, ne, nekih na novo, moderno mislečih na fakulteti v Coimbri, se je imenovala Generacija 70. Ne. To so bili tudi Antero de Quental, tudi znani razumnik, potem Oliveira Martins, in tako dalje, Teofilo Braga, ne, vsi ti zelo znani možje iz portugalske književnosti. In te so se uprli, ne, tistim romantikom odprej, ne. In so potem v bistvu skušali tudi ostalim prikazati, da to, kar pač prikazujejo te starejši, ne, ni tista realna slika. In ni realna slika, ki bi prikazovala, kaj se dejansko v državi dogaja in pač tudi presegla, ne, meje države. No. Kar jim je tudi uspelo to nekako. Tako, ja. Dokazati. Mm-hmm. Se pravi, Essa de Queiroz je bil inovator portugalske realistične proze, predvsem z ustvarjanjem neologizmov in sprememb v sintaksi. Mnogi ga to zadevno primerjajo s Flauberjem. Kakšen je vaš komentar? Ja, bil je inovator tudi glede jezika. Se pravi, sicer je imel precej pač tudi opisov, ne, vendar so opisi bolj točno usmerjeni, bolj jasni, ni nekega pretiravanja v pridevnikih, ne, in tudi druga sintaksa. Sicer, če gledam iz pač svojega prevajalskega vidika zdaj, ne, je ta jezik, ki je bil sicer v tistem času neka inovacija, ne, v zdajšnjem času pa še vseeno za prevajalca precej trd oreh, zaradi tega, ker je vseeno, ne, precej zastarelih izrazov, tudi oblik, tudi v bistvu krati nekega, neke realnosti, ki zdaj več ne obstaja. No. Je pa seveda, ja, v svojem času predstavljal neko revolucijo, no, in je tudi premaknil, skratka, celoten nekak sistem pisanja in s to novo mislijo tudi nekak na nov način začel podajati umetnost oziroma v, pač dejansko življenje v umetnosti. No, na zavihku
ob izidu prevoda romana Bratranec Bazilijo leta 1966, je delo izšlo pri Cankarjevi založbi takrat, je zapisano: njegov jezik je osvobojen retoričnega, nabuhlega stila, udari s sočnim jezikom, v katerem se menjavata ironija in lirika in se v sijajnih prelivih staplja živa resničnost z domišljijo. Bi se strinjali, vi ste očeta Amara prevajali Dobro leto dni? Tako, ja. Ja, bi se strinjala, seveda. Hkrati prej ste omenili, da je pač, da ga lahko nekako primerjamo s Flauberjem. Ja, ravno lik Luize, ne, lahko primerjamo z Madame Bovary, vendar vseeno nekako iz Bratranca Bazilija. Bazilija, ja. Drugače pa ja, pač vse ostale vzporednice, no, ki bi jih lahko potegnili, recimo, ne, z Zolajem. Res je, da je on črpal, ne, tudi iz, pač, iz Zolaja, iz njegovega ustvarjanja, ne, ker pač naj povem, da v tistem času je pač nekako veljala Portugalska in celotni Pirenejski otok, polotok, pardon, veljala za nekako zaostalo, ne. Vse, kar je bilo potem čez Pireneje, pa je bilo nekaj takega, kar so si vsi želeli, kamor so vsi želeli iti, nekaj pač naprednega, novega, ne. Hkrati pa v tem delu, no, Esa de Queiroz, v tem in vseh svojih ostalih delih veliko krat on poudarja, da sicer gre za to, da je res pač morda recimo Francija naprednejša, bolj odprta za nove ideje, da se pač sprejema nove ideje in jih tudi potem uporablja v literaturi, vendar pa vseeno nekako ta idila, ki je tudi po drugi strani zaostala na pač Iberskem polotoku, pa vseeno še ohranja tisto svojo naravnost. No, in velikokrat vidimo tudi to neko dvojnost v njegovem delu. Ne. Njegova dela sicer nasplošno obravnavajo neke vsakdanje teme, prežete z ironijo, humorjem, občasno s pesimizmom in jasno družbeno kritiko. Zanje značilna neka prefinjena satira. Kateri so njeni ključni elementi? Pa se morda zdaj dotakniva že zločina očeta Amara. Ja, satira seveda pač je zelo značilna za njega. Skratka, no, tudi ironija, tudi humor, ne, tako da pač ta njegov realizem je malo drugačen, ne, od nekega pač, kako naj rečem, trdega realizma. Satira se dotika vseh teh v bistvu por družbe, kjer po eni strani se skuša prikazovati nekaj, pač družba kot nekaj idealnega, recimo v tem primeru pri zločinu očeta Amara se vsa ta nek srednji sloj skuša prikazati kot zelo dober, kot vreden zgleda, kot zelo pobožen, da živi pač po teh nekih pravilih, ki pač omogočajo tudi v tem primeru velikokrat tudi ironizira pač seveda prihod v nebesa in tako dalje in so se seveda pač te neke zlasti ženske in pač duhovniki, da so nekako se zgražajo nad drugimi, ki se pa pač potem ne ravnajo. Po drugi strani, ne, pa se vidi, da je tukaj zelo veliko hipokrizije, ne. In skratka, to se dotika po eni strani te neke hipokrizije v sami družbi, pa hipokrizije v določenih družbenih skupinah, ne. Tudi v pač duhovščini, ne, kjer je pač nekaj so neki predpisi, po katerih naj bi se živelo, drugo je pa, kaj se v resnici živi, ne, v bistvu tisto nekaj svetega, pa nekaj kar človeškega, ki pride na dan, ne, in ker pač se vse upravičuje tudi s tem, pač s to obleko, ki jo nosijo, ne. Začetek realizma, prej ste omenili, je na Portugalskem zaznamovala prav objava tega romana 1875. Ampak kmalu zatem sta išli še dve verziji, v kateri je avtor vnesel popravke. Kakšna je zgodba? Ja, leta 1875 je prišla prva verzija, še zelo okrnjena v primerjavi s to, ki je zdaj pač čez 500 strani, tiste je bilo, mislim, da je nekih 140 strani. Izhajala je v Podlistkih v eni reviji, revišta Occidental. In potem pač
je tudi takoj na začetku po tej prvi izdaji sam avtor dobil precej kritik, češ da ni ravno objektiven, da bi moral ene stvari pač nekako drugače prikazati, da je bil precej površinski. Kritike so letele od pač Kamila Kaštela Branka, se pravi tudi znanega pisatelja tiste dobe, no, pač malo starejšega od njega, in pa tudi brazilskega Machada de Assisa, ne, tega je precej napadel. Ki so branili svoje barve in svojo pozicijo. Tako, tako, ja. Ampak je pa to seveda tudi precej vplivalo potem na Esada Queiroza, ki je potem roman še enkrat šel skozi in potem druga verzija je bila v bistvu že še enkrat daljša od te in pa tudi izpopolnjena. Ta je že išla v knjigi, potem je bila pa še spet nova verzija, tretja, ki je bila pa še enkrat daljša od druge, no, in pa še toliko bolj tudi pač razviti karakterji, ne tako v bistvu nekako ene stvari je malo omilil, ne, tako pač... tako da na koncu je ta roman res postal pač eden od najbolj pač emblematičnih, ne samo pač portugalskega realizma, ampak mislim, da pač sploh je evropske književnosti. In tudi ja. Zelo izpiljenih. Ne? Zelo, ja. No, zgodba romana se odvija v portugalskem mestu Leiria. Roman se pa začne z opisom kraja in pobožnosti krajanov. No, pa morda za okus, takole opisuje župnika pred Amarom, ki je umrl za kapjo v vašem prevodu. Pobožnjakinje ga nikoli niso marale. V spovednici je rigal in ker je vse življenje živel po vaških ali gorskih farah, ni razumel nekaterih fines pobožnosti, zaradi česar je že takoj na začetku izgubil skoraj vse ženske, ki so hodile k spovedi. Kako, recimo zanimivo, ta precej uvodni opis že intonira to neko hipokrizijo, ki se vleče skozi ves roman. Ja, v bistvu naznanja to, da pač vsi te, večina teh duhovnikov, ne, jim je mar za ravno druge stvari kot tiste pač dušne in kot bi morali jih upravljati kot duhovniki, ne, kot neki dušni pasterji, se pa ukvarjajo v bistvu bolj svojo, ne, svojo dobrobitjo, s tem, kako bojo dobro jedel. Potem seveda vsak večinoma si poišče tudi kakšno žensko, ampak tukaj pač se vidi, da je to pač v bistvu nek tak napleten sistem, so odvisnosti, ker tudi potem te ženske imajo pa pač druge ugodnosti, če ne drugega, ne, si pa saj verjamejo, da bodo potem dosegle, ne, neke koristi v posmrtnem življenju, no, če neš drugega. Da Queiroz kritizira vrednote portugalske buržoazije in predvsem korupcijo cerkve, kako velik pomen ima pa to v nekem celotnem njegovem opusu? Ja, v bistvu ta roman je najbolj pač naravnan tudi v to kritiko same duhovščine, no. V drugih romanih pa se pojavljajo tudi različne plasti družbe in različne kritike. Ne moremo reči, da zdaj pač duhovščino omenja in kritizira ali pa saj poudarja to kritiko tudi v ostalih romanih. No. V ostalih romanih se mi zdi, da je bolj pač po eni strani pomembno to pač, da se poudari, kaj je v sami družbi, portugalski družbi narobe, da se poudari, kaj je tisto zlagano in da v bistvu tudi on ne samo pač kritizira, ni samo tukaj pesimizem, tako kot smo prej rekli, tudi z neko ironijo, tudi s satiro in humorjem, pa tudi nekako se mi zdi spodbuja, kaj bi morali pač Portugalci narediti, da bi potem pač njihova družba se spremenila, ne, in si želi neko boljšo, ne, bolj zdravo portugalsko družbo, no. In družbo nasploh. In družbo nasploh, se pravi, po eni strani gre za samega pač portugalskega posameznika, ne, in njegovo življenje, umeščenost pač v mesta oziroma v tem, pač recimo v Leiriji, v te manjše podeželske
Zdaj pač Leirija je že kar veliko mesto, no, ampak takrat je bila pa pač manjše mesto in je bila nekako primestno podeželje, no. Potem po drugi strani v celotni portugalski družbi in tretji nivo je pa pač čist nivo same družbe nasploh, ne, in človeštva, ne, kako pač živi te svoje tudi negativnosti in zlaganosti in kaj bi pač naznanja sploh, kaj v družbi bi bilo treba spremeniti nasploh. Ne. Po drugi strani je pa v njegovih romanih, tako kot sem prej omenila, tudi zelo pač poudarjeno to, kaj je recimo portugalska in portugalska družba po eni strani še ta zaplankana podeželska miselnost, oskost, po drugi strani pa ravno to še neka naravnost v primerjavi s recimo Francijo. Mm-hmm. Tisto napredno družbo, ne, ki pa še zmeraj vseeno, se mi zdi, vedno ohranja pač Esa de Queiroz kljub te svoji ostri misli, ostremu želu naperjenemu proti te zlaganosti in pač slabimi lastnostvi človeka in družbe, hkrati vedno ohranja tudi neko pozitivno naravnanost do svojega naroda, no, in ga tudi skozi ta dela nekako se mi zdi spodbuja, ne, da bi se pač pozitivno spremenil, ne. Je pa res, da so bili potem te časi tudi pač na Portugalskem recimo potem kasneje, no, 1890 je prišlo do ultimata, ne, z Angleži in je Portugalska izgubila zelo veliko ozemlja v Afriki, ne, in je potem pač prišlo do nekega zelo velikega pesimizma, ne, od nekega zelo velikega optimizma, nekako sred 19. stoletja se je potem premaknila cela družba v nek tak velik pesimizem. No, tudi tle ne smemo pozabiti, kakšna je bila pač ta politična situacija, ki je tudi botrovala, no, tudi seveda književnosti, ne, in se to pač prepleta, no. Se odslikava. Mm. Protagonista romana sta Amaro in Amelija. Mm. Amaro je fizično in psihično šibak duhovnik, ki prevzame delo župnika za tistim, ki smo ga prej omenili, ki ga je pokopala kap. Takole pravite. Takole ste prevedli. Kmalo zatem so ljudje, ki so bili po trgovinah, videli, kako gre med korpulentno in počasno postavo kanonika Diasa in suhljato koadjutorjevo postavo čez trg rahlo sključen mož, oblečen v duhovniški plašč. Vsi so vedeli, da je to novi župnik. Takoj so v lekarni začeli govoriti, da je postaven mož. Evo, hipokrizija. Skratka, kmalo zatem, ko prevzame župnijo, se zaplete z mlado in privlačno Amelijo, ki zanosi in pri porodu umre. Amaro otroka preda naprej in skratka nadaljuje s svojim povzpetništvom, to je poanta. Gre dejansko za neko partikularno zgodbo, umeščeno v eno portugalsko mestece, ki ima nek univerzalen domet. Tako, ja. V bistvu, ne, v bistvu na začetku še ima neke pomisleke, ne. Tudi to se mi zdi, da tukaj pač sam Esa de Queiroz preučuje človeka, nekako pač gre ta njegov razvoj, lahko gre v dobro, lahko gre v sabo, lahko gre v samo kritiko, lahko pa pač to vse potem pač človek nekako potlači, samo da potem uveljavi svoje interese. In to je prišlo pač, ne glede na to, ali je pač v tem primeru Amaro je duhovnik in ima pač seveda tudi neke druge pač obveznosti, lahko rečemo, ne, kot pač duhovnik, ne, in neka pravila, ki bi jih moral spoštovati, vendar pa mislim, da to preseže, ne, neko to duhovniško halje oziroma talar, ne, in kaže na to, kako pač je človek, ne, pač pripravljen za to, da doseže svoje oziroma da doseže lastne interese, ne, popolnoma poteptati interese drugih, ne, oziroma ko pač, ja, Amelija recimo zanosi, ne, on v bistvu v glavnem samo skrbi, ali bo lahko še naprej pač užival z njo, to je po eni strani, ne, po drugi strani pa samo, kaj bo se njemu zgodilo, ne, če ne bo, ali bo kdo zvedel, da je bil on tisti, ki je oče temu otroku, ne, in kaj se bo z njim zgodilo, ali bo pač moral zapustiti ta duhovniški poklic, ampak to pomenil tudi, da se nekako obsojen na revščino, ne, to ga je skrbelo. Ni ga pa prav nič, kaj dosti skrbelo, ne, kako, kaj se bo zdaj zgodilo z Amelijo, ne. Ona je bila v bistvu, ne, tudi ta, v bistvu,
odnos do drugega, ki ga uporabiš samo za neke svoje cilje. Ne. V bistvu gre pri tem romanu prav za neko elementarno kritiko povzpetništva in človeške hipokrizije, tako, se da tako, tako reči. Ja, jaz bi to bolj nekako tako povedala. No. Seveda tudi je kritika duhovščine in pač po eni strani, ne, kako ne samo pač, da se ne spoštuje nekih pravil, ki bi jih moral pač živeti duhovnik, po drugi strani zlasti se mi zdi tukaj močna kritika, tudi da se izkorišča svoj položaj. Ne. Vsi ti duhovniki večinoma, no, spet rekla, izkoriščajo svoj položaj nekih pač posrednikov pri Bogu, da si lahko pač dovolijo čisto vse. Ne. In da tudi tako vplivajo na razmišljanje zlasti teh pobožnjakaric, to so pač ta srednji razred in pač tudi del plemstva, zlasti ženske populacije, ki pač jim je slepo vdana in ki pač sledi vsem njihovim navodilom. On, njih pač to večinoma zabava, seveda, ne, ker manipulirajo z ljudmi. In mislim, da je pač ravno ta nek odnos do človeka in ta obsodba, ne, manipulacije z drugim, ne, tudi pri njem, tako kot potem recimo kasneje v 20. stoletju pri Saramagu, ne, tudi eno od srednjih elementov. Ne, človek in človek, ne, v, umeščen v družbo, ne, kako vpliva na drugega, kako tudi pri njem, ne, pri Esside Kairošu, kot tudi pri Saramagu, ne, kako pač človek, ki ali si nekako podjarmi drugega, ali ga pa zasužni s svojo mislijo, svojim dejanjem, svojim obnašanjem. Ne. No in zločin očeta Amara je bil dolgo prepovedan. Izval je seveda številne polemike in proteste, tudi strani Rimokatoliške cerkve. Kakšna je zgodba? Ja, mislim, da takrat takoj, pač v 19. stoletju še ne, ampak potem kasneje. Ne. Ja, Rimsko-katoliška cerkev pač seveda pač jemlje vse tiste tudi romane, tudi literaturo, pač precej verjetno, mislim, da dobesedno in pač potem seveda, ne, se počuti nelagodno, kdo se ne bi, ne, se tudi vsak... Pa tudi precej izpostavljena pokvarjenost, tako imenovana duhovščine, tudi recimo kritika celibata je Rimokatoliška cerkev precej zmotila. Ja, tudi to, ne. Je pa tako, ne, pač vsi smo ljudje, jaz mislim, da je to tako, pač treba gledati tudi ta, to kritiko samega Ese, ne. Vsi smo ljudje tudi v cerkvi, tudi drugod, v drugih okoljih, ne, se najdejo tisti, ki pač niso v ponos, ne, družbi ali neki določeni družbeni skupini. Ne, tle je tudi tako. Ne. Je pa to, ja, da tudi pač Esside Kairoš s tem kritizira sam celibat, da je to nekaj pač nenaravnega in da pač človek zlasti mlad, ne, v tem romanu je tudi dosti teh opisov, nekako kar pretiranih v bistvu, kaj se dogaja v mladem človeku, nekako se pač ta tudi seksualnost prebuja, ne, in kako je to težko zatreti, ne. Kako se mogoče tudi te liki sami trudijo nekako boriti proti temu, ampak se nekako ne morijo. Po eni strani nekdo zaradi pač tega, ker je duhovnik, to je pač Amaro, Amelija, zato ker pač se od nje pričakuje in ki je vzgojena v tem pobožnjakarskem duhu, ne. Ne, in zato recimo zdravnik reče, ne, mami, njeni mami, dejte jo čim prej poročiti, ne, z njo ni nič narobe, ona ni bolna, ampak ona je za poročiti, ne. In si pač, ne, vemo, o čem govori, ne. Tako hočem reči, da pač gre za to, da po eni strani se Esside Kairoš pove pač, da je to nekaj nenaravnega, po drugi strani pa tudi, da je družba sama, ne, družba sama v bistvu ljudi pehala v pač nekaj, kar, s čimer se niso mogli soočati, ne. In so bili v precepu. In so bili v precepu in je tudi potem pač, recimo tako, kot je bila ta neka tkalka angelcev, ne, ki je tako pač precej lepim imenom označena, ne, to so bile te ženske, ki so pač seveda v sodelovanju s svojimi možmi prevzele otroke, vzele potem ta denar, da jih bo pač recimo eno leto za njih skrbele in jih potem pač se znebile, ne, pač jih ubile, ne, po domače povedano.
In glavni lik je dal svojega otroka taki ženski. Tako, ja, sicer je pač najprej umahoval, ampak v bistvu že, mislim, da je tle glavna kritika, ne, tega, da to sploh mora obstajati v družbi. Ne. Uh-huh. Ne. Da. No, ta roman je doživel tudi zelo uspešno filmsko adaptacijo in ne eno, pa omeniva recimo ta film iz leta 2002 v režiji mehiškega režiserja Carlosa Carrere. Film je postal prava filmska uspešnica in doživel pravzaprav rekordno gledanost. Kakšna je ta neka portugalska recepcija tega filma recimo? Ja, mislim, da je bil to nek tak film, ki je bil pač svetovno uspešen, ne? Tako da Portugalci so potem čez par let odreagirali s svojim filmom, ki pa bil precej polemičen, no, zaradi tega, ker je zelo poudarjal to seksualnost in pač tudi imel nekaj, mislim, da zelo takih kočljivih prizorov, tako da, ki pa ni bil tako gledan. Ki pa ni bil tako gledan, ja. Seveda, je imel tudi precej kritikov, ja. Ja, ta je bil pa zelo gledljiv z Gaelom Garcijo, Bernalom v glavni vlogi, no, tako da mislim pač, tudi mislim, da je bila koprodukcija, ne, več različnih, iz več različnih držav, no. Ja, seveda, ne, to je pač zelo gledljiva stvar, vedno, ko ti nekdo pač nastavi ogledalo, ne, ogledalo družbi, ne, in se pač lahko pač verjetno lažje, kot da se pač bralec loti tazga, dozga romana, si pač ogleda film, ne. Je to neka tematika, je, v kateri se potem pač tudi nekak najdeš oziroma sprašuješ, ne, lahko in... No, tokratni pogovor velja pa predvsem kot povabilo k branju zločina očeta Amara, seveda v knjižni obliki. Barbara Juršič, lepa hvala za ta pogovor. Hvala lepa, ja, vabljeni k branju knjige in razmišljanju o lastnem družbi. Beletrina, v živo.